V novi knjigi Perutnina Reja Kokoši, Rac, Gosi, Tur in Prepelic je 11 poglavij in predstavitve si sledijo nekako tako od predstavitve pasem, vzreje, reje, pitanje perutnine, opisi hlevov, prehrane, bolezni. Glede na prejšnje izide knjig smo tokrat dodali kar zajeten del še alternativne perutnine. Profesor Terčič, katere pasme pravzaprav štejemo med alternativno perutnino? Torej med alternativno perutnino uvrščamo Slovenci vsaj vse tiste vrste, ki niso kokoši, ne? Torej od pur, gosi, rac, prepelic, jerebic in tako dalje, ampak v tej knjigi smo se osredotočili na rejo pur, gosi, rac in prepelic, japonskih prepelic, ker so to ekonomsko najpomembnejše vrste perutnine v Sloveniji, ne? Med njimi pa seveda je ekonomsko najpomembnejša reja pur, ki poteka pri kooperantih, tudi na kmečkih dvoriščih, ne? Pa recimo z rejo prepelic se ukvarja tudi veliko rejcev, ne? Dočim ostalo, gosi, rac je v manjšem obsegu. Ali bi lahko rekli, da bi ta te vrste perutnine bila tudi kot neka tržna niša za manjše rejce? Prav gotovo. Recimo, da bi z rejo vodne perutnine ali pa tudi ostalih vrst dosegli nivo, kakršnega imamo pri kokošjih in piščancih, ne gre pričakovati, ker pač ni ekonomskega inputa, ni ustrezne organizacije in tako naprej, ampak kot neka tržna niša je pa to nedvomno priložnost v ponudbi lokalno proizvedene hrane, bodi si, da je to kakovostno meso z neko dodano vrednostjo, bodi si, da so to jajca, ne? Zlasti recimo račja jajca pa prepeličja jajca, ker so race in prepelice boljše nesnice. Seveda lahko se zauživa pa tudi gosja in purja jajca, čeprav je nesnost teh živali skromnejša in je v glavnem so namenjena za reprodukcijo, za valjenje. In pa za prirejo mesa, nekako. Tudi, ja. Torej, v glavnem gosi pure redimo za prirejo mesa, race, meso pa jajca, odvisno od pasme. Imamo pasme bolj težke pa lahke za jajca. Prepelice se pa seveda lahko redi za meso pa tudi za jajca. V Sloveniji se v glavnem prepelice redi za prirejo jajc, ki jih lahko na tržišču kupimo sveža, v lupini ali pa marinirana, torej vložena v kozarce.